Radarglieder Flugsteiger Rübig. Kaka Jeto? Oh mein Gott. To, kakšen nemški film, nemška nanizanka. Kaj se dogaja tam noti? Piracije in pum pum. Krilje, jo? Pum pum stopi. Jaz bi ti krat gledal film, sem nimi gledal. In igram smečno flauto. Rosa, igram. Stara, imam bratca Dana, tamle je. Skrit. Ja, potem imam pa še manjšo sestrico, ki je stara eno leto in je ime Lila. Tukaj sem, no? Kaj ne še povem? Rosa knjiga. Aha. Ja, bravo. Rada berem tiste knjige, ki so mi všeč, ki mi zanimajo. Kaj pa rada bereš? Spomniš kakšne knjige, kakšnega naslova? Živali. Živali. Kaj je v živali? Kaj je v princeskah? V princih bolj. Ne.